Introducing first, in the blue corner, his professional record is one win, one loss. He stands 177 centimeters tall. He weighed in at 77.3 kilograms. In the blue corner, ladies and gentlemen, Alessandro Rossi! Now introducing his opponent. In the red corner, his professional record is 0 wins, 0 losses. He stands 183 centimeters tall. He weighed in at 77.4 kilograms. In the red corner, ladies and gentlemen, Yao Berus! Sabe nesse momento que tentou forma profissional na burba, Yao Berus. Você pode dar. Dejal si posebne občutke v tej borbi. Jaz imam takšne občutke kot takrat, ko sta se udarila Gaj Mušec in Alen Čufurović. Mislim, da bo imel glavni sodnik Ilija Lučić veliko dela v tej borbi. Ja, ni bilo športnega pozdrava, ni ponudil roke Rosiju, Jan Berus in zdaj lahko rečemo kar tisto, ki prihranimo za glavno borbo večera, ampak zdaj gre za res. Zdaj gre za res. Rossi je že začel z mentalno igro. Miren ostaja Berus, Rossi menjava gard iz levičarja v desničarja. Pričakovali smo, da bo drugače. Dobro zadev, Rossi se daje težave za Berusa, težave. Kakšen moč udar, to je vse za Tilju, za enkrat vendar stresel je. Išče knockdown Berus, velike težave za slovenskega borca. Kolena so se daje seveda v glavo dovoljena, v knockdownu je bil Jan Berus. Vendar prvi udarec ga je zadev v pleksus in v brado, vendar kasnejši udarci so bili bolj močni in škodljivi. Sedaj mora seveda Rosija prisiliti, da potroši nekaj energije, da malce otrudi svoje roke. Vedeli smo, da bo Rosija na začetku borbe nevaren. Berus mora ostati miren, da ga ne bojo ponesla čustva. Veliko je moral prenesti v tem tednu. Dobro se spustil nizko. Double leg in sedaj ima Rosija v parterju. To si je želel. Išče nogo, Rossi išče nogo. Ja, ampak tukaj je storil napako, prišel je na hrbet Beruski, sedaj kaznuje z udarci Rossija, ampak mislim, da ga bo poskušal spet zrušiti v parter. Ja, še enkrat, uspelo mu je in sedaj bo lahko, oziroma vzpostavil položaj v parterju, sedaj bo lahko obvladal tekmeca. Sedaj mora dobiti roko. Dober komolec. Tudi komovci so seveda sedaj dovoljeni. Mora priti morda mimo kolena, ne, sedaj prišel full mount, oziroma se upravičujem full guard. Levo roko se mora dati stran od tal in dati na njegov bicepse ali telo. Tako mu pa tako sedaj. Sedaj kazuje, dobri, hammer fistič. Močni udarci, močni udarci. Za trenutek celo zaspal. Alessandro Rossi obrača se, dal je hrbe Berusu. Berus išče zaključek, ali mu bo spelo. Še ni konec, mislim, da pa sedaj bo konec, konec je! Sodnik je borbo prekinil, Jan Berus je zmagovalec! In zaspal je! Ni zadovoljen s predstavo, bio je v težavah, ampak uspelo mu je to, kar je želel. Uspelo mu je to, kar je želel, zaustavil je Alessandra Rossija in opisal svojo prvo profesionalno zmago v karieri. Pogovarjala sem se z Alenom, morajo iti čez to, morajo iti, dobro je, da že na začetku borbe, v začetku svoje karijere je šel čez to, ker je šel to, da poglejte, poglejte, Rossi, komaj, da stoji na svojih nogah. Bravo za Jana Berusa, zelo dobro. Kljub temu, da je bil v težavah sedaj, odkimava z glavo, vendar mora biti zadovoljen. Šel je, morajo iti čez to. Preprosto je moral iti čez to in dokazal se, da je tudi iz težkih trenutkov se lahko vrne. Kljub temu, da je sedaj trenutno nezadovoljen, je lahko zadovoljen s to borbo. Ja, Alessandro Rossi je sedaj ok. Mislim, da tudi mogoče natančno ne ve, kaj točno se je zgodilo. Zelo dober ground and bound Jana Berusa.
upam samo, da bo razglasitev šla čisto lepo in mirno skozi. Sedaj nekaj pogovarjamo s sodniki. Športni pozdrav, hvala Bogu, da je ostalo pri temu. Slušamo razglasitev. Sixth fight by TKO is Yo Berus. Čestitke. Jan Berus potrebuje nekaj trenutkov, da se malce nadiha, da malce pride k sebi. Ob meni je Jan Berus, zmagovalec svoje profesionalne, prve profesionalne borbe in pa novi lastnik vijoličnega pasu v brazilskem jiu-jitsu. Jan, povej mi začetek, kako ranjen si bil na začetku borbe? Ne, nisem bil nič ranjen. Sem pač itak drsi na podu, ne. Zato tudi rečem trenerjem, naj mi daje malo vode, da mi pač ne drzi, sem mi še zmerim. Sem pač ja, tudi razočaran sem, ker pač vedeli smo, kva dela. Pač v letu je, jaz sem bil cool. Samo pač ono, smo drzneli mi, to je to, ne. Pol, ja. Kurac. Delovalo je takole, da si malce razočaran svojo predstavo, ampak ne smeš biti. Prišel si do zmage s tehničnim knockoutom. Alessandro Rossi pa je bil izjemno trdežil v parterju, moral si mu zadati kar nekaj močnih udarcev, da je bila borba prekinjena. Mislim, meni se zdel kar hitro, kako pravite, no. Mislim, realno, ne, meni je, škole mi ni, tako da sem pač, drugič želim, da bi bolj stoje na redu, kakor to borbo, ker znam veliko boljš. Sem itak je prva profi borba, pa živci itak, ne. Jan, imaš ogromno navijačev tukaj, Berusova vojska smo videli na majicah, koliko ti to pomeni? Pač itak ne pomeni ogromno, ne. Mislim, da je okoli 100 ljudi prišlo za me iz posod pač navijati. Se jih vidite tam, ko so v istih majčkah, pogledajte. Tako da pač hvaležen sem za vse, za svoje trenere. Hvala vam, to je to. Jan, čestitke. Pa še se vidimo, če 4 tedne v Trebnjem. En velik aplavz za Jana Berusa.